Otvarjam seju našega slavnega društva Kastrola. Prva točka na dnevnem redu čitanje zapisnika. Brat zapisnikar. Brat predsednik in združeni sobrati, žalostnim srcem vam nazarem, da vam ne morem prebrati zapisnika, ker je moja žena peč podkurla z njim. Saj ga ni bilo nič škoda. To izgubo bomo že kako preboleli. Pridimo k drugi točki. Poročilo odbornikov. Brat Blagajnik ima besedo. Brat predsednik in združeni bratje, poročam vam, da smo imeli pri zadnji seji 30 dolarjev blagajni. Čisto noč smo zapili 80 dolarjev. Potem tako smo danes za 50 dolarjev vlukni. Slišali ste poročilo našega blagajnika. Ker drugi odborniki nimajo kaj poročati, pridimo k naslednji točki. Na sveti v korist in napredek društva Kastrole. Prosim za besedo. Dobro. Predlagam, da se pripravimo za koncert, tako bomo dobili nekaj denarja v blagajno. Živijo! Obenem bomo pa tudi predlagam, da najprej posušimo tisto le posodo na mis. Živijo! Predno začnemo s pevsko vajo, naj pridijo člane eden za drugim kmite, da se pogase žejo. Samo to bo malo nerodno, ker nimamo nobenega kozarca s seboj. Kar je steklenice, pa tudi ne moremo piti, ker bi noben ne vedel, da je treba nehati. Jaz sem kozarc s seboj prinesel. Jaz tudi. Dobro, le zdajte se, potem bo pa treba pomalem začeti s pevsko vajo. Pri Kastroli bomo peli kar brez not, ker pravi umetniki nikoli ne nastopajo z notami v rokah. Najprej poskusimo tisto, pa samo šiško vas hodo. Ein, zwei, drei, muska! Pa sem šiško vas hodil, pa sem pravil se zve. Odaj pa raste garmonje in zelene trave. Pa men se rekle smrti, včasih moja bila, da je drugo loče zapelujejo, zapelujejo in zaničujejo, ledih sa zapravljajo. Pa on pravdo pokosil in garmonje Ti ljudje, aj znaš, ti so lahko noč bi jaz voščil? Lahko noč bi jaz voščil, pa se dela veli dan. O, kadija, ljubca moja, malo podadili grla, na to pa lahko nadaljujemo s pevsko vajo. Ti ljudi se pa precej dober mojster, kadar imaš kupce v rokah. To ne vse skupaj nič. Ti bi moral videti mojo boljšo polovico, kako hitro ona te vrne kozar. Potem je pa tako lepa rodeča, kakor pir.
ni ravno več posebno mlada, pa kada se pripravi pesat, poseka vse te mlade punce. Tudi moja stara bo malo videla Abrahama, pa kadar se malo bolj prašnično obleče, in ne bi noben presodil več kakor 25. Moja žena tudi ni kar tako, ko pridem z dela, izkuha tako župo, da hoče kar skledo razneti. Naša mače pa na potico prav dobro razume. Ona speče tako potico, da se kar sama raztopi v usi. To je pravno prav zate, ker nimaš več zob. To je rekel, da nimam. Košnik imam še zmeraj, če se tudi ma je. O kaj zdobje, če jih imam ali ne. Glavno je, da smo korajni in veseli. Čakajte vam bom jesti eno poskočno zapev. Yeah.